vrhunski formi je. Vrstni red na prvih treh mestih, zelo nenavaden za letošnjo sezono. Liensberger, Robinson, Siebenhofer, zdaj pa je startala Lara Gutbehrami. Po treh skromnih veleslalomskih sezonah to zimo odlična v tej disciplini, vedno med najboljšo deveterico na tekmah, na zadnje na Kronplacu, celo na drugem mestu, odličen začetek. Ja, nekajkrat na takih težkih progah na strmini pride še vedno prav in na spremembi ritma do izraza njeno to bočno drsenje na samem začetku, ki ga je bistveno manj kot nekoč. In sem mislil, da jo bo morda ta širša postavitev kaj zmotila, pa je ni, še vedno dobro. Hitro tudi potem popravi, ve kje, kako lahko naredi zavoj in to je zelo dobra kvaliteta. Svetovno prvenstvo v Cortini d'Ampezzo za njo že najuspešnejše v karieri. Zdaj lahko to samo še malce obogati. 29 stotink prednosti pred spodnim delom, v katerem je bila Liensbergerjeva hitra. Švica doslej na svetovnih prvenstvih v veleslalomu pri dekletih s šestimi zmagami. Avstrija s petimi. Lara Gutbehrami. Za 9 stotink na koncu hitrejša od Katarine Liensberger in to bo še tretja medalja za Švicarko na tem svetovnem prvenstvu. Tudi na današnji tekmi, torej odličje za Švico, 9. v Cortini d'Ampezzo. Lara Gutbehrami pa samo potrjuje, v kako odlični formi je in do konca sezone bo zelo, zelo nevarna tudi za veliki kristalni globus v skupnem seštevku svetovnega pokala.